Hej, hej! Novi kul je že v prodaji. Najbolj odštekano revijo za mlade lahko kupiš v vseh trafikah ali na www.kul.si. Super darilo zate. Trendy gumice za lase. 21 super posterjev. Mega formata Karol i Soy Luna in Billie Eilish. Osvoji mega nagrade, darilne pakete, knjige in nagrade pri natečaju za naj oblekco. Priloženo tudi ekstra počitniško darilo, kul model ali šolski planer. Kul? Vedno kul. Cool.